Sledeća epizoda nosi naslov U nevarnosti. O, fanci, ale poda ste prišli, mladini, što je pa zlo lepo odvršli ste. Ja vidiš, ječa. Poglite nogo, mamu malcu. Ani to grožen. Prvo sam kar na enkrat. Nogo, mamu malcu, vidite, pa sam nepokritna. Ja, kaj bolj znova, te še boli. Ja bolj se počutam, sicer vročino mam še viš. Mici, še zmeri imam vročino, kr hudo. A tako? Ja, ampak prej viš... Ti bom jaz en aspirinček prinesla še za zbijanje, pa ja, te se komence še. Ja, sem se prej mal poskusila na teraso zavlečt, viš. A tako? Ja. Ja se smo te videli na terasi. A ste me videli? Ja, nislišala, viš. Ja se sem že čist na pol gluha, zdaj pa ja, se pa ta pa, noga, pa pa brzice, na vse se tudi neč nasliš, ja. A vše mal ja, komelc. Ja, se sem se komelj nazaj zavlekla, ja, komelce mi pa lepo prosim no. Prinesla. Bom takoj prišla, bom... Ja sem jih zelo potrebna, ja. Le kar prines mi komelce, ja. Ja, ja, vidite, kako je lepo. Paste se jo, mladenič. Ankar inač ne verjemte. Ona vas bo zavlekla v kletko kaj mene. Pa vas bo pa porinila dol po stopnicah. Ankar inač ne verjemte. Sam to vam povem. Ka, ja. Ja, kdo je, ja, ampak ni, vreme je lep, ja. Izvoli, tukaj ne vidiš, imaš komelce. Oh, hvala lepa. Ja. Hvala lepa, to mi bo padlo. Ja, usite se, tovariš, usite se, kralj. To mi bo padlo pomagal, ja. A kralj se vi pišete. Tega kralj, pa res nisem vedla, ja. Ampak gospa, kako to, da ste to, sploh si nisem mogel predstavljati tega? Kako to, da ste se vi kar... A veste, prav presenečen sem bil, ko mi je vaša sestra povedala, da ste kar naenkrat, pa takole, pa kar padli. A ni to čuden? Ja, to niš čuden, ja. To je enkrat, veste, to se pa enkrat na tisoč primerov zgodi takole, da človek pr nas, redko, kdaj pa nano vidiš, pa že tiste so klični gor v sobi, pa kdo je bilo pa na kletnih stopnicah, veste, to pa nezaslišen, nezaslišena smola, res fanči. No, ja si, tako hudo pa spet nisi, še si konc koncu samo nogo zvila. Kako zvila? Ja, nogo sem... Trikraten spiralen zlom je bil, vse sama dobro veš. Mici, lepo te prosim, nehaj s tem tvojim pretiravanjem. Ja, ma dola sem, tlele so, evo, tlele imaš... Izvide. Pa se vse piše lepo v zapiskih, da ni res, da je lepo... Evo, tukaj imaš od doktor Kuhlna trikraten spiralen zlom. Evo. Mici, ne muč me. Ne matraj me. Ti me sam matraš. Čaki malo, no. Telefon je, mislim, da je zvoni. A zvoni? Ja, mislim, ja. Moment. Ja. Sam spomnite se, kaj se vam rekla. Ja. Kdo pa je? Pa fanč govori. Ja, a za me? Eminenca. Ja. Ja, kako hočem pa govori, se ne morem premikat. Ja, bo tako je prišli. Veste kaj? Ja, moment, veste... Daj mi no telefon prines, Mici. Bom zvezal, čakaj malo, bom prinesla na... Kaj, bom... Lepo prosim, da... Ti bom prinesla, ja. Daj prines mi, no. Da se bom pogovoril. Izvoli, pazi. Ja. Izvoli. Hvala. Ja, ja lahko se sta ravenkar prišla oba, ja? Ravenkar sta prišla. Ja, mladenič, eminenca vas kliče, veste, vam bom dala jaz telefon, pa se boste pogovorili z njim. Ja, izvolite. Kar pogovorite se. Mene? Ja, za vas je. Halo? Pazite, mladenič. Huda nevarnost vam preti. Pazite, Mici, ki vas je prišla čakat na postajo, ni to, kar mislite, da je. Zvedel sem, da je predstavnica neke verske organizacije frotistov. Pazite, prekinilo bo. Že fanči je hotela spraviti s poti. Pazite, zdaj ste vi na vrsti. Pazite se, ponavljam, pazite se, mladenič.
Serenčak, ki vodi frotista, je hud zločinec. Mici je njegova desna roka. Pazite, nikar ne hodite v klet skupaj s njo. Izogibajte se ji. Mladenič, me slišite? Ste še tam? Vidite, da sem zvedel od zanesljivega sporočevalca, ki jih imam več. Me še zmeraj slišite? Pazite, pri priči govorite s fanči o tem in ji povejte, kaj sem zvedel. Takoj zatem stopite skupaj s fanči in si nabavite ves potreben material, da se spoprimete z bando zločincov, ki utegne vsak čas napad. Kaj vam je pa rekel, minister? Kaj vam je, ki, a vas je ki vprašal, kako je tle, ali kaj? Ja, ki v zvezi s mamo, ki naročil vam, ki mogoče, ki se morate, ki mene paziti, kaj? Ne. Nekaj sem se pogovarjala, ne, veste, v glavnem me je sprašval to, če sem prišel, ne, veste, kaj vam nekaj, pač, če sem prišel, pa kako je, pa če ste me sprejeli, ne. Ja. Da štacega posebenega, ne, veste, mi da sem se nekaj tudi na terasi premenila. Aha. V enih stvarih, ne, tako da... Ja. Da, tak je bolj, take stvari me je sprašal. Ako? Ja. Neš vzva, neš, ki je tam bolj, ki je bolj načelnega, recimo, pa mi nečki sporočil, kakšen... Ne, nič tazga, nič tazga. Ne. Ko, se pravim, ne, če sem prišel, pa če mi boste dali sobo... Pa sem tako zdaj, ko sem hodil zasigurat. Ja, tako. A tako? Ja. Ne, pa govoril, ja. Ne, že razumem. V redu je drugače, ko je. Ja, prav, dobro. Ja, ste za en kofetek. Nen kofetek spil, kaj? Prosim, no, rade vole, no, ste mi hotel ti, cigaret pa žgat. Kaj pa ti fanči bi en kofetek spila, kaj? No, bom pa še jest, bi. Kaj? Bom pa še jest. Dobre, še ti slavim, čina, bo tako, da traja naši nek časa. Ja, no veste, da sem prav vesela, da ste prišli k nam, vse vam bomo dali zelo pocen, veste, sem se, tudi jaz sem se prav premišljevala, pa sem si rekla, ker pocen mu dejmo, pol pa ker bo, pa bo, a ne mi ti? Ja, to je pa res, ja. No, se, jaz sem se rekla, da bi bilo bolj, če bi nekako prej se mi nekako pomenila, ne glede tega. Ampak to može, bomo kasneje se pogovorili nekako, se bomo zmenili zaradi cene, ne? No, se res, ja. To je najbolj, da se pogovorimo, ne? Ja. Se mene vso sa stvar zanimat začela zdaj tudi v zvezi s tem, ne, Butin skalo, ne. Ja. Butin skala pa ta vaša, kako bi rekel, ta vaš način življenja pa tako naprej, pa kaj hočete doseči s tem, ne. Aha. Posebej, ko sem zadnjič nekaj slučajno v enem razgovoru slišal, da obstajajo baje tudi eni frotisti, da so to eni taki ljudje, ki... A tudi to ste slišali? Pravzaprav ne vem, dost, ne. Ampak tako ba je, da so eni frotisti, da jih neki Ferenčak vod ali kako, ne? Ferenčak, ja. Eto namir. Kje ste pa to slišali? Ne prav zanimljali. Se pravim, tako eni gostilni sem pogovarjal, se ne vem dost, ne? Ampak da so neki frotisti, zdaj pa ne vem, kaj pravzaprav te ljudje, zakaj njim gre. To, peste. To je en fantastik, ste se ga malo za abnormalnega. Sam ga primer pustijo, zato kaj proti enega federalca. Vam bom jaz povedal. Veste, kako je s tem, gospod kralj? Kole je? Vam bom kar jaz se povedala, kolikor vem pa, kar sem slišala. Kole je? Ferenčak vod te frotiste, ja? Veste, kaj oni delajo? S frotirkam se drgnejo po celem telesu pa s brisačem. Pa si pri tem mislijo, da jim to kaj pomaga. Pa sej, meni jih je žal, ki so zaslepljeni. A veste, ker če malo pogledate pameten, pa boste videli, da je Ferenčak obrtnik, da izdeluje slučajen raven frotirke pa brisače, pa vam bo tako jasen, za koga je to ustanovil, pa kaj hoče s tem dosežiti. Nar hoče potegen, nič drugega. Nar hoče potegen. Kompletno obrtnik, vam jaz govorim. Ja, to je, vse ga dobro pozna, vse tele stanuje, čist bi rekla, v vikrčah stanuje, vse se dobro mi poznamo, ja. Živ biznismen. Biznismen je, to je tako eden teh tanov, reklama pa tako. Pa po noč imajo tiste plese, somna bolne obmeseči. Prosim, ja. Za sex, ja. Perverzoidnost. Seveda, ne. Vse jih dost pritegne s tem, normalno, ne, veste, posebej mladih ljudi, ne, pa tudi kakšne starejše razvratne ženske pa starčke. Vem jaz, to so vglavnem takih ljudi, ne, ki so brez karakterja, ne, ki so nekak, ki se jim zdi butane z glavo, nekak le
preveč riskantna zadeva. A ne, po jasno, s tisto brisačo se dirigent med nogam pa pod pasko, to dozna vsak bik, a ne? Ja, zato jih pa je to. Je, to je res, vam povem, vse smo... Ja, kaj pa delaš tam? Ja, posuna se mi podarja. Pa to je ta tret krožnik, ta tednom lici... Sem nervozna sem, ne? Prosim te, daj malj pazetno, jaz ne bom več mogla tega zdržati, no. To je ta tret krožnik, jaz ne vem, kaj ti misliš, da ki pa misliš, da jih dar po cest pobiram, ali kaj? Ja, pa je v luft ne bo stan, ne? Dobre, no, kofetek je tukaj... Tudi ta prava, res. Kofetek je tukaj, ja, jaz se obrečujem. Panči, prosim, jaz nimam žilcov za tisto. Kaj vzem te cigareto? Ne. Moga duša, se. Vete nam je, flotisti. Ta Frenčak, tudi ne vem. Ba vrana, kako gledajo ljudje na to, jaz ne vem, že stavni. V polo jih padala. Je pa kaj pravzaprav... To se pravi, drgljeno se zbrisača, pa jih je dost. Ja, precej jih je, veste. Zelo številen. Kutle, recimo pri nas, leta je bil en tipček, ki je bil, tak možiček, ki je bil tak napol kronik. Dobra kava. Ja. Hvala. Dobra kava. Hvala. Pa poslušaj, kakšen prestop k njim, recimo, a se je zgodil daj, da je kakšen od Butn skale, naprimer, od vas šel k njim? Oja, veste, en sam primer smo imeli, ne. En tak pjanček je bil. Tak, alkoholika, veste, zapisan alkoholov. En tak neč vredni človek. Pa je šel, mislim, nekaj tle se mu ni, veste, nekaj tle poskusil, pa je zmej globoko nezavest padel. Je bil to zelo neodporen pa tak in je pa le šel, kaj so ga pregovorili. Sve nekaj so ga že mogli dobiti, jasno, kje pa drugi kruštarija, ne. No pa je šel, kaj pa smo ga zanč videli, pa sem ga srečala, sva šle stanči tiho, proti Goričanam, ne. Prveš zatrjeval, kako se ima fajn je v zelenu, ko si piješ iz miri brkr mu, Frenčak mu pa jasno, na polhno red daje za pit pa za jest. Seveda. Sej, kolikrat je že doživel delirium tremen s ta pjanček, seveda, ne. Sej, men se smil, tega poznam. Pred vojno je bil hlapec pri mojemu očetu. Ja. Pa se mi smil, sam kogačeš. Če je tak, je tak, se popravi vse na Boga, ne boš spremenil pa že človeka. Pjanc je, pjanca, boš da nimaš opravka. Da, vzal ga bo za vsako stvar, ne sam za brisačo, viste. Sam da mu jo ponudaš, da se upre, da ima eno uporo, pa da dobi tiste bistvene finance, nekaj krab za pogrlju dol poplakant. Ja, kdo pa je to? Domofon zvoni. Ja, grem pogledat. A misliš, da je strojinc? Da je spet zra tistega čovna prišel, spet kešen narab, so spet zgovarjal, da te je puščal čovnu, se vede. Halo? Halo? Kdo pa je? Gospod profesor tukaj. Prihajam v nujni zadevi. Eminenca mi pošilja. Vnanja vrata so zaprta, če mi jih lahko odprete, prosim pa... Psa, priklenite na verigo, prosim, no. Kdo pa je? Gospod profesor je. Čist je zmešan. Čist je zmešan? A veš kaj, gotov je prišel na Rosenberge. A misliš? Ja. Veš kaj ga zelo zanima. Paj pa vrdi, lega. Ala! Je že tukaj, je že tukaj. Ja. O, gospod profesor, kaj izvoli tega? Ja. Pači, kje si tukaj? O, gospod profesor, dobro večer. A ste prišli? O, groza. Drugi del Rosenberga ogledati. Rosenberge sem prišel ogledati, ja. Vraga. Tako me stiska pri srcu. Teko sem sledil mi. Kaj pa je, gospod profesor? Takega vas še nisem videl. Res je. Imaš kakšen brijoček, fanči. Pa ta asma. Ampak pust brijoč. Najboljši. Se mora zbrat. Se lahko tole skalo butam tukaj. Ja, kar prosim, gospod profesor, izvolite. Čist je, res je čist preč.
Tako li vidiš? Sedaj je bolje. Ja, kaj se je zgodil, gospod profesor? Ne držte nas v negotovosti. Poglejte, eminenca mi je sporočil, da Ferenčak kani napasti tole hišo. Se pravi, vašo hišo, fanči. Danes ob polnoči bo napadel. 136 iz Šmarne gore, 118 po Savi iz Kranja, 25 iz Stacna in 14 iz Zraka. Marija, to nas bojo kruse splašno napadel. Ja, in veš kdo? Kdo? Lisice, stekle lisice. Stekle lisice, zdaj pa mamo. Ferenčak, ta norec, je zbral okoli 292 steklih lisic, vem iz gotovih virov, jih programiral, shipnotiziral, kar je pa bistveno, sfrotiral z noč in dan, zbral, zgnal jih je v ogrado, v tisto ogrado, ogrado v jih je dal. In so jih frotirali noč in dan, prosim, lepo, noč in dan, okoli za okoli tedensko produkcijo brisač odličnih prvovrstnih frotirk za izvoz. Slište to, gospod Kralj? Steklina, stekle lisice, prosim, in sedaj si ga vi predstavljajte. To maso, ki vdira z vseh strani in rjovi in tuli in besna hiti, da raztrga in demolira našo hišo. Vse nas hoče pokončati, se vse. Sem jaz videla, da nas bo napadu enkrat sve poprej. Jezus, ja, kogamo pa zdaj, gospod profesor, ja, jaz se tako bojim. Jamici, vi pa le mirno, se bomo že še pogovorili. Fanči, Kralj, dobro je, da ste tukaj. Treba je narediti načrt. Ja, treba se izbrati. A bo Kralj zravana vam je, eminenca, ki je naročil zaradi Kralja? Seveda, eminenca mi je rekel, zaradi Kralja, naj se le loti stvari, če se je more, in naj se drži bolj zaledja v ozadju nekje, če seveda, če sam pristane na to. Tega vsekakor ne moram sprejeti, šel bom v prve vrste, tako kot vi vsi. Absolutno. To čutim za svojo dolžnost. To je nonsens, Kralj. Poslušajte, gre za veliko pomembnejše stvari. V prvih vrstah bomo stali mi, zavedni butnskalarji. Vi pa zaenkrat kot novinec se držite le v ozadju, bosta s fanči in zmici sedela v čistem čovničku spodaj in skrbila za prevoz ranjencev, za skrivanje otrok in druge. In zavezo za eminenco, ki nam bo zaledja pošiljal nove pomoči. Mimo grede še omenim, da Marjan in Valentinčič prijeta čez 15 minut, za trolejbusom mi prinesete še nekaj petard. No, vse to, da nas bo vse več, hvala Bogu. In še denar je, eminenca, nekaj denarja nam tudi pošilja, da si nakupimo novega streliva in razstreliva. Upam, fanč, da imaš spodaj v zaklonišču še tisti tromblon, vse strojnico. Vse imam, imam tromblon, strojnico, dimne bombe imam. V redu. Nože, vse sem pripravila, tako da glede tega smo brez skrbi, samo ne vem pa, kako bomo ta napad zdržali, ker če pa toliko steklih lisic. Ne skrbi. Za borbeno moralo je eminenca meni namenil nalogo, da vas torej upeljem v skrivnost taktike. Okopali se bomo okoli vrta in najboljši. Gre za to, da na borbenih položajih moramo zdržati vsaj 3 dni, dokaj ne pride ojačitve, seveda, če bodo boji trajali toliko časa. Torej, tudi lahko pričakujemo desant zraka, kako sem že omenil, okoli 14 lisic bojo spustili zraka. Iz zraka dolj na nas, ki nam bojo po glavah skakali. Vsako lisico, vsak trop lisic vodi črn lisjak, stresiran v posebne napadalne, borbene in uničevalne namene. Treba je predvsem uporabiti dimne zavese, potem zamaskirati z drevesi hišo, prosim lepo spustiti železne žaluzije. To lahko se naredimo. Boš ti storila. Ja, gospod profesor, jaz sem tako navdušena, bi se lahko jaz kar v prve vrste. Boriti se hočem, jaz bi kar preplavala samo, pregriznila lobanjo prvemu črnemu lisjaku in nazaj. Tako sem pesna, tako sem zremoltirana. Mici, prosim vas, da se obladate in se držite bolj ob strani, kajti imamo še nekaj pogovoriti z vami. Ja, kaj, gospod profesor? To pride kasneje. Poslušajte, fanči in Kralj. Kako sem že omenil, treba se skoncentrirati. Kasneje se bomo združno butnili v skalo. Ja, to moramo narediti. Da dosežemo tisti borbeni nivo. Zaradi morale, ja. Da ne bo morala narasla, da se bomo pol borili kakor zveri z lisicam.
Tako je. Treba je doseči nivo lisic in ga preseči. Preseči je treba nivo lisjakov. Še huj smoljmo biti lisice, ja? Tako je. Prebesni. Gre za to, da mi jih lahko premagamo samo s presenečenjem. Prvič, ko oni napadajo, njihova prva ataka, mi se potuhnimo, kot da nas ni, ko so oni mimo, pa jih zgrabimo za riti in jih obdelujemo in mikrastimo, ter absolutno izničimo. Jim nasujemo vročih krogel v zadke, da brez skrbi, bojo svigel brez skrbi, kukrmerjaci. Brez skrbi, brez skrbi. Zdaj pa, Mici, mi lahko tisti brijevček mi je pa zapasal, viš? Zdaj si mi pa res prilegal nekaj grenkega. Mici, da je prilegal, gospodo profesorjo Brinovčka, ja. Ja. Tale, Mici. Ja. O tem se moramo sedaj sklepati na hitro. Imenica mi je omenil, upam, da tudi ti že veš, da to fanči. Hvala lepa, Mici. Ja. Nič ne vem, ampak bom nekaj pa pogledal svoje sljutam, ja. Ja. Takole, sedaj bi jaz predlagal sledeče, da torej, lisice so res do kraja sfrotirane, torej, ta presica, da se tako izrazim, kot ta ferenčak, se je res presica. Je so tako daleč, da je to njegov dejansko zadnji in najpoglavitnejših adutov v njegovi igri z nami. Teda mislim, da bo takrat, ko potegnil. Kajti, zaupam v našo moralo, Eminenca je skos v stalni zvezi z Ludvikom, ima seboj prenosni poljski telefon. Mislim, da bo se vsak tukaj. Sedaj da predlagam, da se vsi skupaj butnemo. In Mici, prosim, če bi lahko... Ja, prosim je, da to profesor bi lahko kar jaz skočila najprej dol v kleče po tisti tromblon, da bi, mislim, da bi lahko šla recimo na stražo, pa da bi nekaj... Mici, ne nori! Pusti tromblon pri miru. Treba se organizirati. Prosim, zahtijam, da se zdaj najprej ti butneš v skalo in kaj ti kasneje moram vas fanči združno, ker vidiš, da reva šepa. Vidiš, da imam mnogo malcus. Ja. V redu, sem pa jaz butnila, v redu, no. Če se zahtiraš, butn, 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 butn. Ači. Ja. Štrik. Tlele. Špago. Tlele. Adjo bomo zvezali. Zavesti skupila, hitro. Zvezali. Tako je, da? Kaj pa je, se dobiš dokončne informacije, cel jaz tudi nekaj vem. Da, presize stara je izdajala, ona je tudi opila tistega pijančka, se spomniš, ki je pred 14 dnevi prestopil k Krenčaku. To je ona naredila. To je ona naredila. A veste, je mene po stopnicah vrgla, zato sem si nogo zvila. Ni mogoče. Ja? Ni mogoče. Ja? Slutil sem. Rodna sestra. Slutil sem, Eminenca je rekel, da treba opraviti z njo in da jo naj spravimo dole v zvonišče. Že prihajak sebi. Zdaj jo pa sprašte. Mici. Malo se zavis zgubila. Ja, kaj pa je to? Se ne morem gan, gospod profesor, kaj pa je to? Aha, kaj pa sedaj, kaj? Se čudiš? In kdo je bo povezali s Krenčakom? Kakšen s Krenčakom? Kdo povezali? Jaz da sem izdajalka. Gospod profesor, to je usodna zmota. To je usodna zmota, to ni res. Tiho, baba. Kralj, odvedite jo dol, po stopnicah jo odvedite dol. Mici, žal mi je, zaenkrat vas moram odpravati, ker ja. Situacija je tako. Jej, gospod profesor, da to boste še obžalovali. To mi je pa prav hulolo, da je kljub vsemu je le moja sestra, pa da je šla takole izdajati nas na lastne ljudi, da je izdala. Fanči, prosim, umiritev, zahtevam zbranost na licih. Usodni trenutki, v katerih se nahajamo, so seveda mogoče za nas, da nekateri od nas boleči, tudi treba je pogumno naprej. Lisice se bližajo, samo predstavljajo, da so njihove penaste gobce. In če pomislimo na to, kako so, na kakšen način si jih je ta zlodej, ta hudič v človeški podobi, Ferenčak, predobil, tako rekoč, če si lahko predočimo tisto njegovo enotezensko frotažo, tisto njegovo zločinsko naravo, ki jo je ucepljal vsaki lisici posebej v glavo, od 4 do 1, da se tako lahko pesnisko izražim, od 4 do 1, od 1 do 3, tako da so nazadnje imeli svinčene žeblje, stekline v očeh. O, Jezus Marija. Tako, vse so programirane. To je noro. Neverjetno to, ja. To je noro. Neverjetno. Kaj ćemo pa zdaj narediti? Fanči, najbolje da se butnemo zaradi morale. To je vsekako sem to programiral vnaprej že. Ne, gospod kralj, zaenkrat še gleda krva premehko lobanjo, nidva se pa zdaj butna, ampak a me boste prijel, gospod profesor, ki imam zaradi noge, veste, ne morem dobro. Ja, se vida, fanči, se vida. Se butneva. Vsekako. Poj pa,
Pa ne, da bova tako moč dobila, jaz se bom borila do zadnjega atoma moči, s tistim tromblonom jim bom razbila glave, jaz se bom makar v penečo se reko pogrizla, pa jih bom napadala od spodi, tako da jih bom grizla v noge. Marsikiro bom prekrajšala za življenje. Res je. Butnila se, butnila se, butnila. Pomaga, pomaga. Ja, kako je? Koliko kon si videla? Tri kone sem videla. Tri kone, jaz pa štiri. To nam bo daj grozno moč. Vidiš? S tem jih bomo najbolj prekrajšali. Na konju sva, fanči. Na konju smo, zdaj smo preskrbi. Pa na konju. Zdaj se kralj... pa počutam tako, kot da je bila v sednih nebesih. Sej tudi res je. 3 + 4 = 7 konjo. V sednih nebesih smo, ne vidiš, bomo se daj. Sklepaš se vše v redu. Kralj, žal mi je, da tudi vi ne morete upraviti tega obreda, da ne morate pridobiti na železni volji. Ne počutim tako, ampak upam, da bom lahko pomagal enako vredno. Da boste zdržali ta pritisk, to moro vojske. Jaz garantiram za njega. Borba, borjenje. Garantiram za njega, ki sem jaz. Treba se pripraviti, kajti noč bo temna. Gospod kralj, a lahko pogledate, če mogoče že prehaja ta Valentinčič pa Marjan? Ja, to je pomembno, ja. To je pomembno. Ja, res? Že gresta, pridna fanta. No, vidite, nove moči prehajajo, dinamit ima ta verjetno samo pa petarde, ker treba, treba je uporabiti močna razstreljiva, kajti tega Frenčaka je treba zbrisati zemlje. Jaz ga naučim več videti po 3 dneh borb živga, kajti tak, take zlobe nakopičene v eni personi ne poznamo od Hitlerja do današnjih dni. Noč je našla v utrdbi vse naseljence, razen Fanči, ki se je s profesorjem odločila braniti čolnarno. Že 2-krat doslej je čolnarna zgorela, ker so jo lisice požgale. Sam sem nervozno hodil po bregu in kadil in ves čas so se mi po glavi motale nekakšne slike, nedvomno ostanki knjig, ki sem jih že zdavnaj bral, ter se sansko prepletale s stvarnostjo, ki je stala pred mano. Že zgodaj zvečer je v utrdbo prispel Marjan Sullivan s še 2 vojakoma, nekim Valentinčičem in Ludvigom, in zahteval, da ga pridružijo brambovcem. Prišli so s trolejbusom, natlačenim s topovskimi kroglami, ki so jih prevažali iz Fort Pitta za Louisville. V odsotnosti eminence Boxa in McCulloha, ki sta šla po okrepitve, je profesor postavil za poveljnika utrdbe svojega brata Marjana. Če potegnemo črto, je bilo številčno stanje v utrdbi sledeče. 7 brambovcev, uštevši otroke in žene, ki so znali ravnati s puško. Govorilo se je malo. Vsi so čakali, kdaj bo zrak preparal zategli bojni klic steklih lisic. Lejo! Mogoče se grejo za aeroplanom. A misliš, da so gor tole oni? Ja, jaz nič ne vidim, da že kakšen dol skakuje. Ja, mogoče je malo prevelik, ja. Ti pa sploh, tole sploh ni tisti aeroplan. Ne, se niso oni, ja. Bombnik. Ampak tlele čez reko. Posavi bojo, veš. Čez reko bo udaril tlele mora biti pripravljena, veš, koliko nam je profesor rekel. Ja. Tle mora pa držati, res. Se, jaz sem videl, a si ti videl, fanči, prele, s tistim dvema kvalungama, veš? A res? Ja, v tist podvoden butaplaško blek je bila. A res? Ja, kaj profesor prštimo, kaj sem videl, da je gips dol snel, pa je tako plastiko dal gor. Pa bo ona verjetno, a veš, kaj so rekli, da bo ona pod vodo lisice v noge grizla. O, mate, so pa, tle znamo pa mi dobro zajebati, veš. Brez skrbi. Tle znamo pa mi dobro spukati od spodi, ja. Ja, od spodi oni ne računajo.
To je pa dobra ideja, ja. Ja, mi da morava dobro točiti. Mi da morava točiti. Od zgori dol po njiheš. Ja. Vse mi pa na un trop stacna morava dobro paziti. Ja, sam, a mi lahko ti... Ti, ja znaš ti nišant? A mi ne, ja sad glih to sem te hotel vprašati. A znaš? A lahko ti meni nekaj objasniti. Ja. A veš, ka mene... Mene so z vojsko odpustili, veš? A res? Ja, zaradi tega, ko smo... Nikolič, ko se te pa pripetlja? Ti veš, koga? Enkrat smo, ene rove smo skupali, koliko mi zdele, ne? Ja, ja. Smo skupali ene rove, pa smo pa bombe ven metali, ne? Nihudič. No, jaz sem pa tisto bombo v rok držal, ne? Pa ja. Ne vem, ali sem se ustrašil tako, ali sem se malo zbegal, ne? Aha. Tako da je narednik začel tuliti na me, ne? Pa dobro Slovenac, jebem li ti tetku v pičku? Hočeš li da batiš ono bombo ali nečeš? Ti si je ponaril, res? Ja, ja. Tiš ga je first lock zadel. Ja. Jaz sem se pa sam smejal pol, ker mi je bilo pa že čisto ja. Sen, ne? Ja, no, pa je pa on skočil noter, meni pa bombo vam vrgo, ne? Aha. Se je bila oba dva čakrata ja, noter, ja, to je bilo srečo. Rešil mi je ja, življenje v bistvu, ne? Ja, no, ja. Sam pasel me pa odpustil, ne? Od, ja se kurceš. Ti, kako se pol, kako se pol? Ti, poglej. Tlele imaš ti zatvarač, ne? Ja. Vidiš, ti to tam zatvaraš, ti odklopiš, dvigneš, ne? Ja. Ga nazaj potegneš, ja. Ne? No, pa pritisne... Škoda, no, ker nimamo zdaj tlele puške, ki bo profesor še ne potem dostavil, ki je rekel, da ne bi slučajen mi bila prezgodi streljala, a ne? Kaj še dve ja. Ure, kaj še ena ura do starta, ne? A škoda, no. Zdaj je pa puške, pa ja moram jo imeti. Ja, sej bojo zdaj, oj, evo ga, sega, sej jih že nese, Ludvik. A jih že nese, dobro. Poglej. Da bom pa kaj na puški pokazal. Ludvik, daj mu to puško, no. Zvolite puške, ja. Zvolite. No, hvala, no, evo, tlelej. Tale zatvarač nazaj potegneš, ne? Ja. Pa pa okidač imaš tukaj. A ja? Na nišanaš, evo tlele imaš ti nišan. Za dolge pa za kratke strele. Za dolgometražen pa kratko. Mislim, ti? Na delič pa nabis. Pa lahko takole človek na 100 metrov za delen lisica. Brez skrbi, samo moraš tle na nišan. Poglej, tlele imaš tole zapisan, 100 metrov. A ja, se vem, skozi vizir. Skozi vizir pogledaš, ja. Ja, ja. Evo. Evo, tlele imaš pa tromblon, dole pa gor nadakneš, ne, na puško našraufaš, viš tlele, ki imaš tele šraufe, ne? Ja. No, tole gor našraufaš, to imaš pa zato, da je bolj gor mine nastaviš. Tlele imamo pa kumulativno mino, ne? Ja. To je za tank uličit, za cel tank lisicu uličeš, ne? Pojmaš tlele. Fino, s tem jih bomo mi dobro spodfukali. Brz skrbi, ker pa stoj pa gvišni zadaneš. Na vizirju tlele na 200 metrov, evo, pa imaš zihar. Pa pogledaš na tole belo črtico na tromblonski mini, ne? Oziroma tromblonska kumulativna, ne? No, ja. Pa imaš pa še tole transcendentalno mino. Ta je pa taka, ne, na tromblon, ki pa človeka transcendira in drug prostor, tako da ti ne more več nekak... Škodvati. Škodvati, ja. Tako. Dobro, pa podaj na eno kumulativno gor na tako, no. A mi tiska ti na takem, tako da bom jaz sam sprožil, pa. V redu, ja. Čak, evo. Na, zdaj se bo tlele dobro z roko upri ob kundak. Dobar je. Dobar se drži in se sam malo dotaken repetirja oziroma postelina. Mate bo žgal tole, a? Bo skrbi. Ti, a kaj vidiš? Ti, za enkrat če ne, ampak daj zavajal tistole. A čem kaj pretegel? V tistole brezo pretegel, kurc. Ti nekaj bo profesor spet znoril. Poglejte, gospod profesor, pol enajstih je že, pa jih še zdaj ni. Sej ne bomo mogli zdržati, sej bomo vsi zaspali. Kasnijo, ja, kasnijo. Ja, veste, kako je, fanči, poglejte. Treba je zdaj izpostaviti straže. Pomešaj, Ludvik, povejte mi, prosim, Marjanu pa Valentinčiču, ne se prosim zmenjavata, ja? Pokor veste in znata, vsaka ura eden, ja? En spi, en straž, pa spet un spike pre stražu, pa un spike pre stražu, pa un straž, ki je prespal, ja, prosim. Vi bote pa, če vam lahko predlagam, prosim, ker sem zelo zmatran, ker sem se tukaj nekak prej nepustil v tem strateškem načrtu, če bi lahko najprej vi, fanči, stražili. Ja, bom jaz stražila lahko. Evo, tele imate moj lugar. Hvala lepa, ga narabim, ko vam je svojega Valterja. A imate Valterja? No, pa boste v redu. Je že v redu. V redu, krasno, lahko noč. Marjan spi, vse je tih,
jaz pa tlele sam na straži. Zdaj se pa znajd. Prvič s tromblon v rokah, prvič s puško v rokah, z bajonetom sem kozal, no nisem. Zdaj se pa znajš, pa se kol, pa bombe meč, če znaš. Zdaj sem se pa zajebil, ker se nisem takrat bomb navadil metat. Vidiš, če bi takrat vedel, zdaj vse zasiguran bi bil. Zdaj pa neč ne znam, kašem pa, če mi bo bomba eksplodirala v rok. Jeben ti pa še vidim ne neč, vidim ne neč. Pa vsi nam že tako razboljeno od tega gledanja. Jeben te, no, pa temle ena skala čez, ma stokrat ali trikrat, štekrat sem že mislil, da je lisica. Sem že hotel na fast prožet, sem videl, da ni. Madonna, no, jaz ne vem, ko je čakat, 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 čakat. Profesor spi, jaz pa tlele z Walterjem v rok. Tišina, noč, še vetrček skoraj da ne zapiha. Na drug stran brega, na drug stran reke, noč, tema, nič ne možeš videti. To je tista tišina pred bojem, kaj je najhujša ja. Tega sem se jaz partizanih zmeri najbolj bala. To je tist, preden začne pokat. To je tist, ki človeka bolj pretrese, pol v boju ni nič. Tist že gre. Tist se že da prenest. Ampak tole, tole, ki čakaš, čakaš, pa čakaš, pa nič ne veš, nekdaj bo, nekako, ne s kjere strani, nekolik je bo. To je tist, ja, ki človeka moč. Evo, Valentinčič spi, jaz pa čakam zdaj. A bojo udaril, a ne bojo udaril. Mene pa prav zanima, koliko jih bo. Kaj se mi zdi, da je pa malo preveč, tist prehuda malo. Tale 400 pusavi pa 1000 šmarne gore ali koliko. Pa ba je še ene 2000 zraka, pa ne vem, še vsaj koga je govoril profesor. Ja, vid se pa čist načno. Tud en meter pred sabo navidem. Hudič je le to, tale Valentinčič streljat ne zna. Jaz sem pa tudi že pozabil približen, kako se transcendentalna mina gor na puško našraufa. Ja, tlej treba zaupati sam temi nekak. V temi se moramo nekak zven zmazati, če so vledali. Sam pa je profesor prepovedal vsak dezerterstvo. Če ne, se bi že zdal nistisno, ampak vsem še malo počakal. Fanči spi, jaz pa stražim. Še dobro, da imam tale lugar tukaj. Zanesem se nam. Še s prve vojne ga imam. Ja, ja. Seris. Soška fronta. Pri moj duš. Spominjam se. Isto je bilo. Takole v jarkih smo stali. Tema. Pa takrat smo poznali sovraga. Italijanska taktika nam je bila blizu. Sedaj pa, Bog si ga vedi, kaj ta, s katere strani misli tale Ferenčak. Ta norec spustiti tisti svoj trop po besnelih steklih lisic. Da. Soška fronta. Spominjam se, nek majhen možiček je bil, da, iz Črnomlja, čuljar. Prijazen možak. Večka sva takole govorila o slovenskem narodnostnem vprašanju. Zavedni bo res, pa takole stopi nekaj noči k meni, pa me praša,
če imam kaj ognak za smotko, ki si jo je bil zvil. Poglej, poglej. Pa ja niso že oni. Ah, ne, ne. Ne, ne. Mimo gledo. Za enkrat še nič. No, pa takole praša. Za ogen pa sežem v žep požigalnik. Ali ti ne prileti iz italijanske strani granata in možičku prav v glavo. Prav v glavo mu je udarila. In je zagoril kot bakla. Takole, vidite, kar pri srcu mi je stisnilo. Sem si rekel, ha, zaprosil je za ogen. Na, pa mu ga je sam hudič ponudil. Sploh ne morem zaspati. Tako me peče ta krivica, ki so mi bili storili. Kako sem je mogel sploh takole obdolžiti, da sem jaz delala s Frenčakom, da sem jaz izdajala pa tistega pjančka, reveža, tistega frica, ki sem ga vendar tako rada videla, ker mi je bil nekje simpatičen. Pa in prav profesor, ki sem mu tako zaupala, tako dala nanga. In tako intelektualc s tremi doktorati in tako takole zverinsko obtožiti in vršiti v kletne prostore, Madonna, jaz sem moralno popolnoma na tleh. Pa fanči, moja rodna sestra in kako je moj pritrjevala, jaz sama sem jo zmeri pregovarjala, kadar je bila recimo v kakšnih hudih krizah, da je prebrodila te krize, ker sem jaz dejansko z dušom in telesem, odkar sem prebutno skali pri tej stvari zraven. In tako zaupam v eminenco, ki mi je res tako grozen preduši, zdaj, da bi krv najraj umrla. Res in strahovit, kole me gre kompromitirati pred tem tujim študentem, tem Ervinom. Je, ki bi saj mogli nekako tele viziti, vrvi pregrist, bi jim že jaz dokazala, da sem borbena pa res domoljubna in nekak res pri stvari. Da jim dokažem, da verujem v to skupno stvar. Nekak se moram rešiti tih vizij res in plant na plano in se bolj spoprijeti s sovragom. Ja, jaz sem strojinc. Tukaj le v črničku čepim pod hišo. Zraven mene je pa Ervin Kralj, tist poba, ampak že spi. Je vzel en tablet je vzel in ga je v trenutku zmanjkal. Tako je zaspal, kot mrknu. Daj, ima kakšna mamila jemlja koga. So mi še nekaj tazga so mi zdaj naprtli. Ja. Z lisice so rekli, ja, lisice. Dajte ga, no, malo manj sred, pejte vi malo rad, sem rekel jaz, profesorju. Kakšne lisice? On pa uzbuna, pa nam je koga, pa da... Tlele, srman, tlele strojničen gnestne, sam se jim bojo kojni smejal. Pa še lisice. Dejte na mer. Kje pa, jaz noč ne verjam, sam zred fanči pa zred mici sem to naredil, kak sta fejc babe. Često redil babnice, več ne rečem. Ne, sam zred njih, oma 12 drne pa nekaj plava. Premedužne tiste lisice, no? Vzad pa še 4 pa 5 jih je. Tane pa cel trop. Pa še z unga brega odskačejo. Ja, on je pa profesor, kaj prav? Bo treba pa kar užgat. Zdaj je pa palba. Pa bo, če je zabaceni, bo pa palba zdaj. Ja, pa kar pripravil tole patrone imam. Najprej tole dimno bombo, kjer je vrgo. Kako je? Pa reflektore prežgem. Aha, ste usvetljeni, zdaj vas pa vidimo. Vas imam pa da nišenu zdaj. Orka duš, ha? Pa prav da imam bolj. Bik lisiči. En pa užgal po njih. Pajma, evo ga. Na, na prašica, po ungota čelega sem potopil. Orka duš, pa še polujem treba užgal. Evo ti, prašica lisiča. Ustav profesor, zbudite se. Što si prešli? Evo, na, če? Pa se tole granatom fuknu glavo. Evo ti. Prokritljiva moja repis cvrl. Lisice, orka madona putana. Duš kristen. Manči, spuč se, so že tle. Kaj, gospod profesor? Tle so, prsli so, evo, strojnici je že palba, je že udaril po njih. Pa mi pa dejte hiter, akvalungo. Evo, akvalungo, vzemte, pa hiter se pozemte. Zdaj grem pa kar noter. Pa dober izgriste. Zdaj jim bom pa dober, dober jim bom pokazala. Grem pa noter v vodo. Srečno. Srečno, gospod profesor, čakte, grem pa noter v vodo. Ja. Pa jim bom zgrizla vse, noge jim bom tako zgrizla, da ne bojo zase videli. Nasvidenje.